dobrodošli v tem našem preletem čebelarskem centru. Veselje seveda in čast mi je, da me je Barbara dala to možnost, da vas nagovorim, vsaj v tem uvodnem delu. Današnji dogodek je posvečen 10-letnici delovanja našega zbora. Jaz sem zelo ponosen, da lahko ob 10-letnici stojim tukaj pred njimi in vam tudi nekaj besed povem. Čebelari seveda živimo v svetu glasbe. Predvsem pri čebelah se na njihovi glasovi povedo veliko njih samih in mi čebelari jim zmoremo prisluhniti in razumeti njihovo melodijo, upravnost, večglasnost in še bi lahko našteval teorijo glasbe. Zato seveda ni čudno, da se je zbralo nekaj čebelarjev, vidimo ne tako malo, in so se odločili stopiti skupaj in se prepustiti strokovnemu vodstvu in zapeti vsaka čast. Naš zbor Čebelarske zveze Slovenije nastal iz ljubezni do čebel in seveda tudi ljubezni do petja. Pevci vnašajo na svoje petje barvo čustev slovenskih čebelarjev. In ravno to je tisto bogatstvo, ki jih loči od ostalih zborov in seveda od ostalih čebelarjev po svetu. Kolikor mi je znano, nobena čebelarska zveza, nobeno druženje na svetu nima čebelarskega, pevskega zbora. In na to smo strahotno ponosni. Mislim, da smo vsi ponosni, tudi več. Koncev je danes dan namenjen ne govorništvu, ampak to dvorano naj napolni pesem naših pevcev. In prepričan sem, da bomo v tem uživali. Na koncu v svojem imenu, v imenu tudi predsednika, ki bo verjetno tudi spregovoril, in v imenu vseh čebelarjev, dragi pevci, vam iskreno čestitam in želim uspešno pot. In pri 20, 30, 40, 50 letnici upam, da vas bom spet nagovoril. Kar se zgodi redko, bom vseeno še malo izkoristil kakšne pol minute in povedal neko misel, ker je moj profesor glasbe večkrat na ciklu v glavo in povedal, kaj je to pesem. Se večkrat sem že povedal, pa se mi zdi tako pomembno, da je bo še enkrat za konec. Pesem priliv duše. To je strast in trepetanje, hrepenenje, čustvo, polno hrepenenja, smeha, radosti, žalosti in solz. Pesem je rojstvo, življenje in smrt. Pesem je tisto, kar človek ustvarja v svojem življenju. Je tisto, za kar živi. Pesem je tisto, za kar je človek. Hvala lepa. Govori o pomladi, o tej čudoviti preobrazbi, ko se zrak napolni z vonjem cvetlic in ptičjim petjem. Pomladno se pominja, da je življenje polno novih začetkov in priložnosti. Ob tej priložnosti je mlad skladatelj Tilen Slakan napisal prav posebno pesem, posvečeno ravno ob 10. obletnici. Besedilo za to pesem je prispeval pevec, čebelar Henrik Omahna, na kar so še posebej ponosni. Naj bo dovolj besed in se prepustimo njihovim glasovom. Zapeli bodo skladbo Pomladni
pozdrav skladatelja Ubada Rabca in noviteto izpod Stilna Slakana ter Henrika Omahne, Čebele letijo v neznano. Skozi melodijo obeh skladb bomo začutili energijo in živahnost čebel, ki s svojim delom skrbijo za našo naravo. Spreminjajo mi.
Kristovo življenje je polno zanimivih zgodb. Od plesov, s katerimi sporočajo lokacijo cvetov, do skrbnega varovanja svoje matice. V letu 2023 je Čebelarska zveza Slovenije skupaj s skladateljem Tomažom Habetom izdala prav posebno pesmarico posvečeno tem malim bitjem z naslovom Glasbene čebelice. Zbirka vsebuje pesmi s čebelarsko tematiko za otroški, ženski, mešani in moški zbor. Pevci so ponosni, da večino pesmi za moški zbor iz zbirke že znajo. Iz te zbirke bomo slišali Habetovo pesem Roj, zatem se prepustimo še prigodam eni od čebel, izpod pelesa Janeza Močnika. Cha
Hoj, čebelari, roj bo všel. Komorni moški zbor Čebelarske zveze Slovenije deluje pod okriljem Čebelarske zveze Slovenije. V prvi vrsti se učijo ali pa že znajo večino pesmi na čebelarsko tematiko, katere so nam pod dirigentsko roko zborovodje Jasne Ferme ravnokar zapeli. Še en aplavz. Pred moškim zborom Čebelarske zveze Slovenije je v teh 10 letih stalo kar nekaj zborovodij. Od začetka in do septembra 2020 jih je vodil Aleš Sedušak. V teh letih so se pevci začeli počasi razvijati v prave glasove. Začel se je festival čebelarske pesmi, ki živi še danes. Nastopili so na praznovanju prvega svetovnega dne čebel v Žirovnici ter na mnogih drugih nastopih. Dozorevali so. Po 5 letih delovanja je zbor prejel tudi predsednikovo priznanje. Pa se prepustimo naslednjim skladbam pod vodstvom Aleša Sedušaka. Zapeli nam bodo pesem Letela je čebelica, za katero je besedilo in melodijo napisal takrat prvi tenorist Tone Štendov, ter pesem En starček je živel, kjer se bo kot solist predstavil tudi Aleš.
vzela Marinka Golob. Marinka je bila zborom krajši čas, a vendar nič manj aktivno, kljub temu, da nas je COVID malo izoliral. V tem obdobju smo praznovali tudi 20 let Čebelarskega centra, sodelovali v dobrodelnem koncertu Čebelarske zveze Slovenije in pa seveda okronali novo Merino kraljico. Vse spremljavo našega zbora. Marinka je konec leta 2022 zbor zapustila, saj je čakala vloga materinstva. Zbor pa seveda zahteva svoj čas. V tem času je skladatelj Matej Romih zboru in Marinki posvetil skladbo Pred Uljnjakom. Ponovno na besedilo pevca Henrika Omahne, katerega bomo slišali v nadaljevanju. Ker je Marinka tudi solopevka, se bo kot solistka predstavila v podpori pevcev ter citer s pesmijo En poljub, katero v originalu pojejo Jan Pestenjak, Coto in Modrijani.
trenutne zborovodje Jasne od avgusta 2023 do marca 2024. Fantje so se v tem času že dodobra nadgradili in nastop na odru Cankarjevega doma spremljal Citar in pevovodkinjo Jasne Ferme leta 2023 je poseben uspeh, kajti stati na tako veličastnem odru je res nekaj posebnega in odpeli so zelo suvereno. Pod njenim vodstvom bosta zazveneli dve pesmi. Bardorferjeva pesem Kaj bi želel, si še več in Adamičeva Završki fantje.
sklopu našega glasbenega druženja bo ponovno pred zbor stopila trenutno zborovodja Jasna Krme. Jasna vodi zbor od decembra 2022 do danes s kratko prekinitvijo zaradi porodniške. Sama pravi, da se je s pevci zelo dobro ujela in povezala. In da so super ekipa, ter da komaj čakajo skupne četrtkove vaje. Tudi če je zelo utrujena, ji dajo nov val energije za delo naprej. Poleg čebelarskih pesmi zbor posega tudi po drugih slovenskih, ljudskih in umetnih. S tem krepijo domoljubne vrednote, širijo svoj glasbeni repertoar in kvaliteto petja. Ljubezen je tema, ki se prepleta skozi vse letne čase, a pomlad ji daje poseben čar. V pesmi Ljubim skladatelja Ambroža Čopija bodo pevci izražali čustva, ki jih prinaša ljubezen, od nežnih pogledov do strastnih objemov. Ljubezen je tista sila, ki nas povezuje in nam daje moč, da premagujemo vse ovire. Kot drugo bomo slišali štajersko narodno v harmonizaciji Emila Ramiča. Vse najlepše rožice. Rože so simbol lepote in krhkosti, a hkrati tudi moči in vztrajnosti. Naj nas ta pesem spomni, da je v vsakem izmed nas skrita moč, da cvetimo in rastemo ne glede na okoliščine. Ljubim svilo tvoje
in njegovo dobrovoljnost bodo pogrešali. Vsaki skladbi se ga bodo spominjali, še posebej, kadar bodo zadonele pesmi s poudarkom na drugem basu. Zbor je ob 10. letnici delovanja izdal tudi zbornik, ki ga boste oziroma ste prejeli danes. Zbornik je začel pripravljati tone, a ga žal ni uspel dokončati. So se pa člani zbora zavzeli in ga dokončali. Kot bi rekli, fantje, v slogi je moč. Tone, ta pesem naj zazveni zadnje. Poslušajmo Waldorferjevo v sončnem jutru. Začnimo s predstavitvijo drugih basov. Janez Martin Omerza, prihaja iz Ljubljane in je član zbora od leta 2022. Janez Nagode je iz Logatca. Član zbora je od začetka, je tudi korepetitor zbora. Lojze Pečak.
iz Šentvida Prestični, član zbora je od leta 2024. Andrej Saran. Prihaja iz Grosuplj in je član zbora od leta 2018. Baritoni. Janez Knific. Janez Knific je iz Kranja, je najstarejši član zbora, saj bo prihodnji mesec dopolnil 80 let. Janez Čepon. V zboru poje 5 Janezov. Je iz Orjula član zbora je od začetka. Jože Postopnik. Baritonista Janeza Muleja, član zbora pa je od leta 2024. Henriko Mahna. Je domačin iz Lukovice, v zboru prepeva od leta 2016, je avtor besedil 3 pesmi na temo čebel, ki jih seveda zbor prepeva. Rudi Zupančič. Prihaja iz Dol pri Krškem in je član zbora od začetka. Ivan Hribernik. Prihaja iz Las v Tuhinju in je član zbora od leta 2019.
Prihaja iz Laškega in je član zbora od leta 2015. Marko Jutršek. Tudi domačin iz Lukovice, najmlajši pevec v zboru, član zbora od leta 2016, je pa tudi korepetitor v zboru. Spoštovani obiskovalci, preden zaključimo ta čudovit popoldan, zadnjo pesmijo, bi se pevci radi zahvalili vsem, ki so pripomogli k uspehu današnjega koncerta. Posebno zahvalo in čestitko seveda namenjam našemu komornemu moškemu pevskemu zboru, Čebelarske zveze Slovenije ob njihovem jubileju. V besedi pa bi povabila predsednika pevskega zbora, gospoda Toneta Krivca, ki bo izrekel nekaj besed. Izvolite. Hvala lepa, da se veliko reših pojem, da govorim, vendar je zdaj prilika oziroma nujno, da spregovorim nekaj besed, predvsem besed zahvale. Najprej bi pa seveda vas se prav lepo pozdravil v takem delnem številu, da se danes zbrali, da je skoraj premalo stolno bilo v zvezi. In bi se vam najprej seveda tudi najlepšo zahvalil, če ste spoštovali tisto, da naš koniček nam prispeval, kakšen prostovoljni prispevek, tako da nam prav prišel. Bi pa najprej rad pozdravil naše bivše pevce, nekaj jih je tu, vsi niso, in bi Marko, tri so, tri, daj. Prej je že bil omenjen Tone Škandov, sedi tule z drugi vrsti, Tone, pozdrav. Stanovni član. Hvala, ker ste se udeležili. Zdaj bi pa seveda tudi rad pozdravil naše posebne goste. In sicer najprej bi pozdravil gospod županjo. Hvala lepa, ker ste se udeležili. Naslednji pozdrav je pa profesorju Habetu, gospod profesor, hvala za vse svete. Dragi gostovalci, dragi ljubitelji slovenske pesmi. Veseli me, da so danes na tem koncertu, kajti bil sem, mislim, 5 let zdaj spremljam delo tega zbora in moram reči, da se veseli sami sebe.
sami prihajate iz cele Slovenije na vaje. Vsak drug teden. Mislim, da zdaj pred koncertom so bili kar malo skrajšeni tedni. No, šalo na stran. Srečo imate tudi, da imate tako podporo v vodstvu, kar sem sodeloval tudi videl na gospoda Alfo sreča, gospoda Moča. Mislim, da imate v sami zvezi kako močno podporo in ta podpora pravzaprav se ni treba, da je materialna, ampak duhovna podpora in povezovanje. Zdaj bi pa še nekaj rekel, že gospod Marko Alf je prej govoril o pomenu pesmi. Pesem kot pesem nič ne pomeni. Pesem pomeni takrat, ko jo podnotranite, ko jo začutite, ko postane vaša, ko hočete s pesmijo nekaj povedati. To so trenutki, ko res doživljamo muziko. To je tako, kot če bi nam rekel, zdaj pa pomlad, kaj pa zdaj? Se ne sprašujejo, sonce posije, gremo na pašo. Tako je bil pesem, ko zapoje, poje iz srca in taka pesem resnično nekaj pomeni. Tako za izvajalca, tako za poslušalca. Dokler tega ni, je škoda, da gre zbor neogan. Pomembno je, da vsak kot pevec že sam posebno uživa, potem ima tudi poslušalec veliko tega. Nadaljujte s to. Zdaj bi rekel že, čeprav je samo 10, sam za en tak zbor, ki je sestavljen iz cele Slovenije, lep doseže 10 let, nadaljujte s to tradicijo in ohranite lepo slovensko besedo. Nekaj se povezava. Brez glave ni zbora. In imate srečo, da imate dobre, imeli ste kar pravzaprav uspešne zborovodje skozi. In seveda v zadnjem času, da imate tako predano zborovodkino, da je vsem na prosti. Nekajkrat je bilo rečeno, danes je rečeno, da nekaterih pevcev pa žal ni več med nami, zato pa pozdravljam soproge pokojnega Toneta Tomca, gospa Tončka, lep pozdrav. Pokojnega Mirka Paderja. Kar se tiče pozdravov, mislim, da sem pozdravil vse, če se slučajno koga pozdravil, se opravičujem. Je pa zdaj prav pa, da se še pa zahvalim nekaterim posameznikom, ki so res v teh 10 letih veliko prispevali za to, da mi lahko delamo, da imamo podporo in potem Marko prosil za asistenco. Najprej in največ zaslug, pravzaprav zaslug, ima predsednik Čebelarske zveze, gospod Boštjan Noč. Jaz ga prosim, če prej malo bliže, malo sponzorskih sredstev je zagotovil finančno podporo za delovanje zbora, ker nas vse skozi podpiral in promoviral.
Na kateri koli prireditvi, kjer smo nastopili, se nam je za nastop zahvalo, to moramo se posebej zahvaliti za take geste. Poskrbel je, da smo se lahko predstavili na najrazličnejših dogodkih, vključno z nastopi v državnem zboru, državnem svetu, ministrstvu za kmetijstvo in še kje. Boštjan, hvala lepa. Predsedniku Čebelarske zveze, gospodu Marko Lavku. Marko, hvala. Da malo skrbi za to, da mi smo aktivni, da ne venarimo. Je nekakšen stric iz ozadja, ko kaj zaškripa, se pa pojavi, pa reče kako tak, pa kaj sproži, kako svake, kada Marko, hvala lepa. In pa tretji uslužbenec, pravzaprav če tako rečem, Čebelarske zveze, je pa naša Barbara. Ona je kot ima, se še potem obe smovina ne bo kako. Ne, šopne. Ona si pa zasluži tudi zaradi današnjega napredovanja. Lina Zajc skrbi za red in da vse funkcionira v tem čebelarskem centru. Prosim, če priješ malo bližje. Potem pa, da ga pozopet zaklene in mu kratimo četrtko večer, tako da jaz najlepšo zahvaljujem v imenu pevcev in eno malo zborno. Imamo srečo, da imamo za prijatelja enega fotoreporterja, novinarja in kaj še kaj vse. To je Drago Jutršek. On nas spremlja od vsega začetka. Sicer sodeluje z raznimi lokalnimi mediji, pa tudi z Radijem Ognjišče, s Kmečkim glasom in vsak naš mal odmevnejši nastop je potem objavljen in najprej ovekovečen, potem pa še objavljen v medijih, tako da, Drago, hvala lepa. Ogromni fotoarhiv, tako da vsi to ne znaka. V zboru sta dva prijatelja, ki pomagata pri delovanju zbora, to sta Janez Nagode in pa Marko Jutršek. Hvala vama, ker sodelujete z pevovodji in je treba marsikakšen nastop sta rešila, ker recimo, da zborovodi ni mogo, pa je skoraj vedela drugi, tudi na kakšnih vajah za zahtevne pesmi sta malo sekcijske vaje in tako naprej. Tako da kot je že bilo prej rečeno strani Barbare, ste danes
pa on ni, ko smo govorili, da pač to ne bo šlo skozi, je pa skočil Andrej Selan, naš kolega, prijatelj, ki je naredil ogromno delo od tega, tako da če ne bi njega do tega želel. Ker so bili naši, mi smo bili vaši, bili smo povezani, imamo občutek, da je naš zbor taka velika družina, tako da seveda se zaslužite tudi vi, da vi vodi pa čebelarska himna, ki jo izvajamo, je napisana za spremljavo sitrov in je kar tako akapelo, brez spremljave, težko izvesti. In srečo smo imeli, da smo jo dobili. Imeli smo že tudi tak lep skupni projekt z njeno sestro, ki je tudi sitrarka. In tole je zdaj za naprej in za nazaj. Mislim, da zdaj že kar malo naslednji mesec No in nazadnje, vendar ne najmanj pomembno je naša Jasna. In ne zamir, če kdaj ti narobe, ampak ne samo ne mislim. Vseeno bi se rad zahvalil pa tudi našemu Henriku za besedila, ki jih napišeš, jaz ti želim še veliko ustvarjanja, pa da bomo še kakšno tvoje pesem naredili. Da bo danes naš nastop ovekovečen in da bo zapisan tudi na elektronskih nosilcih, je poskrbel gospod Brane Petrovič in se mu zahvaljujem. To so zdaj bile zahvale, ampak še ena zahvala je. Ta zahvala pa velja našim soprogam, našim partnerkam, ki nas spodbujate, ki nam dovoljujete odsotnost, da se vozimo na pevske vaje, se gre tudi iz ženskega budžeta, nekaj za to. Tako da tam so pripravljene vrtnice za vas, fantje, po koncertu vsak svoj toj vroči in se lepo zahvaljujem. Pa ni vrtnice, je
organizacijo današnjega dogodka. Generalni pokrovitelj je Stenko d.o.o. Gospod Jože, z vašo pomočjo imajo pevci danes nove telovnike, tulčke. Hvala Henrik za opozorilo, čeprav je bilo pripravljeno. V teh vrečke smo nekaterim vložili noter eno originalno risano panjsko končnico, ki jo je prijazno, brezplačno narisala prijateljica od Henrika, Marjana Holešek. Gospa Marjana, ste tu? Hvala lepa. Avtotransporti Kastelec, Avtokreder Lukovica, Občina Lukovica, Senson Bitcoin, Odvetniška pisarna Čeferin, Čebelarsko društvo Grosuplje, Eltekoma, Marko Godnik SP, Gostilna Turk, Potovalna agencija Mi znamo, Habalus, oblikovanje tisk, vezenje in graviranje, Sintek, Avtocenter Rovšek, frizerski salon Deluxman, Avtocenter Radionec, Vladimir Sigel, turistična agencija in prevozi Eminenturs, kmetija Prvuravc Lazar Tuhinju, gradbeništvo Sever, čebelarstvo Žvikar, Špar Slovenija, Dondon, Tapro, harmonike Goti, Ovo strojne inštalacije, šivilstvo Mukat, čebelarstvo Šolar, čebelarstvo Medaš Andrej Škorja in Kovic d.o.o. Iskrena hvala vsem. Koncert se je približal koncu. Hvala vam vsem poslušalcem in poslušalkam, gostujočim zborovodjem, da ste nas počastili s svojim obiskom in aplavzom, seveda ob naši 10-letnici. Ob koncu vas povabimo, da se nam pridružite še v spodnjih prostorih v galeriji Sivka, kjer bomo otvorili fotografsko razstavo 10-letnega delovanja pevskega zbora. Po otvoritvi vas vabimo, da še malo postojite, z nami kakšno rečete, predvsem pa, da skupaj nazdravimo temu jubileju. Naj zazveni še zadnja pesem Grega Avsenika, priredbi Nika Zlobka, Vrček zagrabi brž.
iščejo hrano, zjutraj mano dela ven podan. Z rož se na rož so leta čebela, pridno nabirati se in mudi, mudi. Z rož se na rožico vsa je vesela, čim več želoček svoj spravit hiti. Čebela, pridno nabirati se in mudi. Zugadička kot je cvet, volju se vedi, ki daje lajno mit, ki močno diši, še nisli ni na svet, kot je šuček živeti, za gospodarja, za čebelarja, ki predvadi, vse se mu smeje, sonce ga greje, ajda pameti. Zum, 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 zum. Z rož se na rož so leta čebela, pridno nabirati se in mudi, mudi. Z rož se na rožico vsa je vesela, čim več želoček svoj spravit hiti. Z rož se na rož so leta čebela, pridno nabirati se in mudi. Zum, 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 zum. Zum, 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 zum. Sonce šlo je za goro, prah je padel na zemljo, pisem čišče, sliši se k večernem počitku. Bavil se, v mojem srcu je nemir, na jesenski večer, tiho stopi, sam čez prah. Pozabi vas nikdar, ta stari čebelar. Moje srce je nemir,
A je gospod Barbaro Dingspil, a je tu? Dragi gostje, kot sem že prej povedal, Barbari se nikoli ne moramo zahvaliti, kar za nas naredi. Mi vemo, da je tebi ena pesem najljubša in zdaj bomo zapeli tebi, ostali lahko poslušajo. Marinka, pa Žabe! Zavrti se, po večeri zavrti